Na občini Mokronog Trebevno so pogodbo o izvedbi operacije podpisali na začetku julija s podjetjem Rekon iz Ivančne Gorice. Izvajalec del je uveden v delu, dela bodo stekla v naslednjem roku 14 dni, predvidoma 50% mora biti opravljenih celotnih del v letošnjem letu, 50% pa do sredine prihodnega leta. Dela obsegajo obnovo cevovoda od Žalostne gore do Mokronoga in do Belega griča, kjer je največji vodohran v občini, pa tudi od Belega griča do Gorenje vasi, od Martinje vasi do Puščave, od Mokronoga do celotno Florijansko cesto, to je obnova. V okviru projekta bodo zgradili tudi cevovod od mosta do Brune vasi. S tem, ko še ta dela zaključimo na te obnovi in novogradnji teh naštetih odsekov cevovodov, potem lahko rečemo, da bo Mokronog za naslednjih 30 let rešen, kar se tiče problematike oskrbe s pitno vodo. Potem pa bo na vrsti za ureditev infrastrukture, s katero bodo poskrbeli za nemoteno oskrbo s pitno vodo območje nekdanje skupnosti Trebevno.